Casio Music. Že zdan sem vam povedal, kva bom naredil eno rap skupino, da bo folk kar gledal, ampak kot vidite, se ni zgodil čisto. Zdaj pa bom natančno povedal, kva je bilo. Ko sem bil star okoli 13 let, sem začel poslušati rap in probal neki beat. Pri 16 letih sem Stojko da spoznal in od tistega leta mi je skrob strani stok doma jajca. Da bo fuku Stojko da, bo zgubo jajca, ka bova medva na sceno prišla. Vol dela muško znaš sadar in prav da je dnar, celega sveta vladar ni. Dobra muska se naredi, direkti srca, to kar slište vi. Za vse tiste, ki se ne strinjajo z mano, za vse tiste, ki so vražnjo lubano, rečem fuck that shit, puščim se na vse. Boli mene kore, če boje moje plate šle. To je iz srca, dna nima nič pred tem. Kvart li nar pomaga, če si skor že kreten. Ka bom jaz sugeru, bo za malo stov rap. Povej mi, kaj, ka bo smrto, bo stal tep. Nič, ležo boš v zlate skrinici. Na tvojem grobu, zlata svečka gori. Puh, Klemen. Prvič, ko sem slišal za njega, je bilo na tisti plati od Aliena, sem zdaj bil komad, v mestu nekaj dogaja. Jaz sem šel v mesto s Fordom Fiesto, parkiral sem ga tam, kjer se gre iz banke ven, pa tak naprej. Potem normalno tam 2000 leta, pa tam do 2005, tisto obdobje, ko so še njegovi albumi ven, oziroma ta Trnov stajal, tu smo si poslušali rap, hip-hop in je bil on ena taka stalnica v avtu ali pa ne vem, v kakem radiju. Normalno takrat smo bolj CD-je poslušali. Jaz ga nikoli nisem spoznal do pred mogoče en mesec nazaj, ko sem bil po mojem prvič v lajfu v Trnovem na enem basket igrišču, kjer smo z velenskimi reperi Gene Team snemali en video spot in sem šel res prvič v lajfu mimo Trnovske cerkve in tam srečo Klemna. Tako da na ključe, usoda, ne vem, ampak ja, dober tip, dober reper, legenda, uživam njegove muziki, to je to.